Gabo, dobroga party people, trenutno sam na WC-u. Čudovit začetek vloga. E, kak sem lepo oblečen, ha? Sem lepo oblečen, ha? Ba, si si nekaj ne vidi fulu tle. Torej, nekam grem, ne smem povedati, kankar je strogo zaupno, ljudje moji. Kaj je bil zdaj point tega, da sem to povedal, ne vem. Ampak ja, nekam gremo, nekam, kjer je to zanimivo. Mogoč? Bi vam lahko povedal, kam grem. Ne, bi smel. Mogoče vam lahko povedal. Ne smem povedal. Okej, bom povedal. Ne. Ja. Bom pa mogel iti peš do tam, kamor pač grem, zato ka nimam gnarja za bencin, nimam gnarja za avto, nimam gnarja nič za frizerja. Zakaj? Zato ker... Odkar imam to kamero modeli, sem broke as fuck. Zato ker sem porabil čisto vse, kar sem prihranil. V mojemu zadnjem letu življenja sem porabil vse za to kamero in zdaj sem tako brez denarja. Za nekatere je to grozljivo, za mene je to challenge accepted. Misliš, da jaz rabim denar? Pa ni šans. I got $20 in my pocket and I'm gonna fuck some shit up. Očala gor. Ne vem, če bi bil z očali ali brez očali, z očali. Ma, kaj vas to sprašujem, vse ne vete, kam grem. Ma, sem se odločil, da vam vse dom je očala. Res ne morem povedati, kam grem v deli. Tudi jaz imam zasebno življenje, ne? Le to, ko ni nikoga nikjer in se lahko lepo pogovarjam sam sabo. Na sredini ceste hodim. Kva? Zgaj pa ne. Jaz ga je tako parkiral, da zdaj ne morem iti prek, a? Oči. O ne. Za vas. Imam pa zdaj en problem s tem telefonom pa s tem kablom. To, ker ga ta kabel neki sere in se sploh noče filat takoj, ko ga dam noter. Moram ga prav večkrat vtaknit noter, da se sploh kaj zgodi. To se čudno slišal. Zato, ker pa nijem net zdaj zadelat ene pol ure, pa grem zdaj malo na en sprehod. Kaj zdaj brez, a? Kaj se več ne dogaja pri vam? Se vem, da imajo ljudje radi mir pa vse to, ampak da pa tak fejst tiho, to pa. Pač mora se nekaj dogajati. Le, videl sem storžo na tleh. To je senzacija dneva. To je senzacija v Brežicah. Brežice, hudičevo te mam rata, ma kde si zbud? Šrot, ma kdo pa to šel? Ma, to bo spet sam šrot. Ma, veš kaj, mogoč bom pa šel. Tak kot v starih cajtih. Rad bom šel toj, ali pa toj. Fuck, luči sem pusto prežgane, oh my god. Ej, Patrik, what the fuck delaš na stropu, ej? SpongeBob, gde je Patrika doli? Se pozna, da mi je ful dolgcet, ne? Pač mogel bi je domov že, pač zdaj bi mogel že je domov, pa mak nikak me nober ne pokliče za prevoz pa. Pol ga pa seram na tak način. Sem včeraj gledal to polnočno sonce, ne. Punca mu bila bolj všeč to kot fanto, ne. In sem imel tako like. Punca imela bolezen, pri kateri, da če priješ na sonce, da te ubije. In za tega celo življenje ni šla iz bajte. Ne, ponoči šla iz bajte. Ali nekak tak. In sem tako bil like. Če pa tak preprost način, da greš ven na sonce, brez da se izpostaviš soncu. Le, bom zdaj pokazal kak. Evo, ne? Mislim, kaj je to kaka umetnost? Tak si pa lepo tak hodiš zuni. Kak je vroče tle not. Ja, dej, smej se mi, ja. Ma, spet sem v novem mestu, ne? Ko imam neke dogucetne stvari za urediti. Ker nimam bolj pametnega dela, gospodje. Fuck you. Tuk, more tuk, even more tuk. V Brežicah, zdaj pa sam ta list odnesel na Posavec. Pol pa mir. Veš tisto, ko prelagaš neko stvar, kaj si misliš, da bo tak fejs dolgo trajala in vedno rečeš, bom red drugič naredil, veš, bo pa. Ne, jaz se danes končno tako zmenjujem za en sestank v Mariboru, ko sem mislil, ne vem, kaj sem mislil, da bo trajala najbolj pol ure, da sem zmenil sem se pa v eni minuti še, ma. Moj point je, just fucking do it! Do it! In življenje bo lepše. Hvala za ogled, uživite, naročite se in se vidimo v naslednjem, ajde bo.